Yo, yo! Приветро! Živjo, živjo! Dobro jutro! Z Lukatom sva spet tam, ker so bila na zadnje skup na istem izhodišču. Verjetno ste prepoznali kobarit in italijansko kostnico, kjer je pokopanih 7011, mislim da, italijanskih vojakov. Ampak danes, za razliko od zadnjič, ko so šla na stol, greva na en greben zraven. In to je greben Polovnika. Greva Šimin Slapa Kozjak, se čez Drežniške ravne na greben uspneva, dol bo šla pa na žago, temno jo pa starši poberejo. In to je to. Še kaj povedal? Upam, da ste uživali, ker jaz, ker malo sumim, da mi dva, ker bo. Lušten bo, vreme bo ful dober, tako da predlagam, da pete zraven. Edino, kar so lih se pogovarjala, da zgleda Polovnik v primerjavi s kobariškim stolom prav tako malo, da kobariški stol zgleda prav tako mucek. Tako da, gremo pogledati. Ja, se javba. Ajde. Čau. Polovnik je pa tale gor, ki je še malo v miglicah. Tukaj le zdaj, ko gledava gor, skleda prav visok. Hči planinja pa kar živahna. Tukaj, ko se dol prije po teli cesti, na bolj glavno cesto, bi lahko kakšen znak bil, da je treba goriti, ker gor na višji gor je na brv, za dol, če bi šli, gremo pa na Napoleonov most. Tole prijem se proti Kozjaku zavije, prijemo pa do telih stvari, ki so iz časa Prve svetovne vojne. Evo ga, ostrostrelc Luka. Na drug stran brvi, pridemo pa do tele glavne poti, ki gre iz Napoleonovega mosta in proti Slapu Kozjak. Tudi tlele proti Kozjaku prijemo do kar nekaj telih kaveren. To so ostanki rovov iz Prve svetovne vojne. Tole je mali Kozjak. No, tukaj se bo pol nazaj vrnila, pa tukaj levo gor proti Drežnici oziroma Drežniškim ravnam, gremo pa še Slap Kozjak pogledati. Med sezono bo tlele treba vstopnino plačati, če ste pa izven sezone, se pa sam in sprehodite. No, tukaj zadnji se skriva, pa je za mnoge najlepši slap v Sloveniji. Evo ga. To pa verjetno slap z najlepšim ambijentom v Sloveniji, no. To bom rekel. To, da si pa sam na Kozjaku, se pa tudi ne zgodi prav pogosto. Ajde, zdaj pa pičemo naprej.
tole pogled na Krn, greben Krnčice, pa Drežnica, oziroma Drežniške ravne. In sem le gor grevo, oziroma tole bo prišlo. V prejšnji vasici smo malo falila, je ena pot gor proti Drežniškem ravnam, da so šla pa mi da kar po cest in da gledajo, če bo tle gor kje kakšno pot našla, pa nič ne kaže. Greva vsem probat po bližnici, tukaj pa navad. Malo so se zgubila, pa zdaj po pašnikih poti iščeva do ceste, ampak je luštena. Dobrodošli v Drežniške ravne, pogled na Krn, gremo gor. Tukaj gremo do izhodišča za Krnčico. Če bi šla v zadnjem zaselku pri tistih smerokazi, ki sem jih posnel naravno zgor proti Magos, da bi tle le ven prišla, ampak nam je en gospod rekel, da pot ni shojena, da so šla pa kar po cest. Tole pa zdaj prihajava do parkirišča oziroma izhodišča za tlele naprej ture. Kaj, že vroče? No, pa že. No, tukaj se nam pa še ta zadnja možnost za planino, za prikraj odcep in pa naprej gor proti Polovniku grebenu. Od zadnjega razpotja sva pa prišla na Mulatero, pa bomo videli, kam mi bo sledilo. Drugač pa na tej planini za prikraj oziroma naprej je še planina za pleč, mislim da. Tam je tudi muzej na prostem. Prve svetovne vojne. Tukaj so imeli Italijani svoje položaje. To je, kaj se človek da v jeziku griznu. Tukaj je pa zgleda res zadnja opcija za planino za prikraj. Mogoče zadnja. Ja. Bomo malo višji videli, če je res zadnja. Zdaj smo ogledali na hitro vrh, pa ne veva kjer, ampak je še sneg gor, tako da. Mislim, da so pa čist na poletni turi. V bistvu prvi pravi poletni turi letos. Tale Mulatera gor je tudi prav fascinantna. Uživava oba napolno. Na dobri kilometer 400 sem prišel pa do prvega snega. Tukaj levo in desno se gre lahko proti Krasnem vrhu. Ampak bo šla mi do tle desno, ker je še ena jama vmes. Mulatera. Kva se je odprla? Tole greben Krnčice levo, pa Krn naravnost. Zdaj, enkrat sta še dva pred nama, pa nema stopinje delata. Ampak zdaj bo vsak čas ujela in bo treba po snegu prviti. Ne vem, če se vidi. Tukaj je kar globok vsek noter. Nema je to mogoče snežna jama, ali pa še naprej. Gremo pogledati, ali ne. Tole pa pol vrh. Glede na to, da je pot pod snegom, malo zdaj iščeva, kje bi ta jama bila. Tole je to. Dele polet bi si upal, kaj bliži. Dele po telem snegu bo pa to ta razdalja, kaj bova imela. Pa pri ostankih iz prve vojne. Bolj kakšen stebr. Tole so mogli imeti pa neko kapeljco ali pa nekaj tazga, po mojem.
sem le malo jame. Pa spet naprej. Še objekti. Kar nekaj snega že. To imamo pa zdaj že bolc videli. Direkt, evo. Direkt v bec. Kakšne kaverne. Dobar, da je mehek sneg. Drugač bi lahko sam obrnila pa šla nazaj. Dobrodošli na najvišji točki danes. Živjav. O, kaj še pogledal na Sočo. Tole je greben Stora. Bom dal desno gor link. Se bila nedolg nazaj tam, z Luka tam. Tole pa kanine smučišče. Pa celo pogorje. Tamle dol je Loški greben, tudi manj skrat šli čez Pomangard, Jalovc, Triglav. Pa Krn. Tol se bote prav veselim. A ja sem pa prej rekel, da je tole Mangard, pa to je Jalovc. Pa le to Mangard, to je pa Bavški Grintovc. Mangard je pa za Loškim grebenom se skriva. Še selfi iz vrha, kakor vidite, se zadi že megla vleče. Tako da niso čist sigurna, kaj bova. Plan pa je, da gre do naslednjega tega vrha, ki je približno toliko visok kot tole. Pa pa tam gre proti Kobaridu, oziroma na levo stran dol gre ena mulatera, ali se bo po uni spustila dol, pa nazaj v Kobarid, ali pa greva naprej proti Žagi. Tako da, naslednji cilj je pa tamle. Gremo probat. Se izgubiti nimo, okej. Zapuščava krasi vrh in pičeva naprej. Je pa tole na ote vrjel mulatera na vrh. Zelo podoben kot na Krnčici. Pogled nazaj, kar dober kontrast, ne? Sever, jug. Tudi tle je polhen kaveren. Nisem vedel, da so tle po polovniku toliko vrtali. Tle je pa kaj za vlakec. Ena hiška tamle dol. Verjetno kakšna lovska. Na levi stran megla, na desni sonček. Pa Soča se ful lepo sliši.
kdo ve, se ptiči tudi levijo. Ja, ampak Sočo se pa še zmer vidi. Od krasega vrha naprej je nemarkirana pot, oziroma stezica, ki se počasi tudi malo zgubi, je treba malo poiskati. Sva pa dorazi zdaj na tej mulatjeri, ki gre tudi v dolino dol. Evo, še en malo daljši rov. Pa se bo zdaj le pogovorila, ampak mislim, da bo šla kar do konca grebena, tako je bil z prvo plan. No, tole so pa nas velikem vrhu. 3 metre nižji kot krasi vrh. Evo, še selfi z velikega vrha. No vrh, ampak različni dresi. Na prejšnjem vrhu so kot fosboleri drese za mene. Neče, pa, kak da? Ja, tjale. V meglo. Tamle, ja, evo. Drugače je pa pot zelo prijetna. Mulatjera, si lahko predstavljate, da je luštan. Evo, skozi meglo, bistrahčji planin. Na ene parih mestih je na poti sneg, tako da mora pol malo iskati prehode. Evo, še tukaj je tudi kar nekaj ostankov hiš. Zdaj pa po vohi. Mravlična kislina ti spuca sinuse. Tole pa kar džombo jelen bil je. O takele vtise. Spet prihajava do enih ostankov prve vojne, pohon enih luken tamle. Ostankov stavb. Tukaj naprej so pa še lukne spet. Delamo pa še ta zadnje, mislim, da je resen vzpon. Pa pa počas dol. Tamle gor so prišla in kak mulatjer gre. In tle je dol gre in pa gremo lahko čist do doline. Tudi tale vrh nasleden je ves preluknan. Zdaj pa se spet spuščava nekaj 1650, sva pa gra zdaj pod 1500. Tukaj lepa res škoda, ker nima lepega vremena, ker tukaj je pa Soča okoli in okoli, tudi proti Bovcu. Tukaj je pa pol Odžage naprej proti Kobaridu. Pogled na Sočo. Tole je pa še naprej Krmava, ta zadnj pa, če se ne motam, je Polovnik. Škoda, ko moram malo šparati z baterijo, ker na telefonu mi je že crknila, tale gre pa tudi proti koncu. So pa razgledi, so res neverjetni. Tole mislim, da je pred zadnjem vrh, ker sem oba izognila, bo tle lepo šla po mulatjeri. Je pa res toliko prijetno tle hoditi skozi. Skozi lepa potka. Hvala Italijani, da ste tole delali. V mestnem je nekdo še malo mikada nastavil, da se treba prebijati. Tole pa mogočno kaninsko pogorje. Tole prestrelnik, ki sem zanj, če sem šel tudi gor, za Lešan sem šla in bom dal tudi desno gor. Super tura. Kakšen pogled. To pa, če se namotam, je tole Polovnik. Pogled nazaj. Kele proti Kobaridu. Tole greben Stola. Vrh Stola. Pa smo okoli. En po
počitek bo naredila. Kakšno presenečenje, tudi tle je mulatjera. Tegele se počlok ne more nagledati. No, pa tudi dol je takale lušna mulaterca. Se pa zdaj z Lukatom pogovarjava, me pa tole prav spominja pot po medvedovih stopinjah, ko se sprehodaš čez Reichenauvski pragost, vse leži po tleh. Gremo tudi letos na ta pohod. Se vedno, kaj Luka prvi, se nekaj zgubiva. Ne. Dele, gre spet tukaj dol, videl, da je bovc, tako da bo očitno bolj prišel bovc, kot po žago. Ampak nima veze. Važno, da se malo dober. Nekje se mora človek učiti, ne? Ja. Najboljš na svojih napakih. Sam, če se kaj naučiš. Pa sva mi do prevoza prišla. Mislim, da ključe od avta imam sabo. Bomo probali, če tole dela. To je pa prav noro, ko je to. Verjetno da itek za drevesa, ne? Da dol odpeljajo. Znaš, da jo treba nekaj najde, da gre še dokele dol. Koliko je pa lepo, ko je že zelen dol. Trava. Evo, mi dva smo v dolini. Zaključek sva sicer že posnela, ampak pred tem se gre pa še v Sočo vršt. Da, pejte še to znamo pogledati. Po moje mrtva. Za piko na i. Glede na to, da je tale mašina že prot koncu z močjo, bo kar tlele zaključek naredila. Ena super tura, ful zadovoljen. Dej statistiko. Statistika se pravi, je 2 jurja 200 vzpona, pa 25 km moja za enkrat. Ja, tako da dol še kakšen kilometer, ali pa dober kilometer. Tudi ene 26-27 km. Res taka konkretna tura. Ene 10 urc se je treba kar vzeti za tole, če ne še kakšno urco več, s počitki sploh. Kaj bi ti še povedal? Mogoče pač je mičken Italijanom zapovejati, da ne pač pridejo te lepoti, ki so jih naredili mičken obnoviti. Ampak pustimo malenkosti. Tako da, mogoče dober štart, kot so šla midva, ker imaš prvo ta velike vzpone, pol se bolj kot ne spuščaš. Jaz bi rekel, da ni toliko naporna, ker so lepi vzponi. Pač ja, je pa dolga, no, tako da. Ja. Pa, razgledi so res super, no. Škoda, ker sem imela tisto meglo, ampak to je samo še en razlog več, da bo še šla na tole. Tako da, upam, da ste uživali. Ja. Jaz verjamem, da ste. Pozdravva, kaj sva rekla? Gledalce. Gledalce TV Exodus. Naj jo veseli, da naj jo spremljate, pa kar tako naprej. Zdaj pa, čevlje na nogo in... V naravo. Pa. To je to. Lep dan še naprej. Čau.